Dober dan, iz Ljubljanskega studija 137, to je Kino Tožje. Nekateri še hodimo v kino in nas zanima, kaj je na sporedu. Glavne novosti so štiri, ena ameriška in ena češka komedija, potem je tu Trda kriminalka in še film o superjunaku. Nič genialnega, le povprečni žanrski izdelki, ki bi šli lahko mirno direkt na video. Kina! Najprej pa velja povedati kaj o novem domačem TV filmu Hit poletja. Spreminjajo jutra mladih oči. Glih tem opicam je morala jeti. Veselje in smeh porajata vedre srčne dni. Mlade oči so vsake oči. Samo poje pa lepo. Dobri ne imaš tukaj. No, punca svojih pesmi zares ne odpoje. Za njo to stori Severa Djurin. Razočarani? Saj tudi Marion Cotillard ni pela kot Edith Piaf. Vendar Piafove ni več, boste pripomnili. Djurinova pa je in še sam mlada in ljubka in... Ja, se res, zakaj pa ni tudi igrala? V sredo so v glavnem na Sloveniji ena pokazali Hit poletja. In če ste ga videli, najbrž ste ga, se morate strinjati, da se je režiser Metod Pevec bolj ali manj uspešno šlepal na hit leta, Petelini zajtrk. Po Estreliti je Pevec spet sodeloval s filmogenično Silvo Čušin, večina ostalih igralcev pa je od zajtrka. Z izjemo glavne igralke Ule Furlan, ki velikodušno kaže svoje bradavičke in ki jo nekateri gledajo po strani zaradi njenega porekla, drugi pa kujejo v zvezdo. O morebitnem nepotizmu ne vemo nič, zato bi bil komentar brezvezen. Lahko pa rečemo, da Ula zvezda ni. Morda enkrat bo, a za zdaj še ni. Med proji se znajde le solidno. Res pa je lepa. Klasično lepa, kot Miša Molk ni bila nikoli. Ej, to je Tuva napisal, da se ve. Ja. To okrog Molkove. To nisem jaz rekel. Stari previdno. Ja, se zdaj ba. Ok. Vran, karte, prosim. Jaz lahko nekaj vprašam. A to snema? Ja. Kaj je smisel življenja? To bi moral pa moja žena vprašati. Ona ima fajn odgovore na taka vprašanja. Came here to murder you. Največje razburjanje vlada v Koloseju okoli komične drame Pozabi Saro. Zgodba o zaležanem skladatelju, ki preboleva razvezo s TV krasotico, diši po Judd Apatow, ko sem dobro rekel po angliško, po Judd Apatow in njegovem hitu Napumpana. Ampak samo diši. Apatow mogoče. Ok, probo tako. Ampak samo diši. Apatow je tokrat le producent, filmu pa manjka izvirnosti in pa prepričljivejši glavni igralec. Tako Sara niha med slabim in dobrim, kdaj je tako slaba, da vzbuja nerodnost, spet drugič posladka s koncem in likom angleškega pevca, ki krade prizore. Ogledu ne nasprotujemo, ne. Film ne zamori, hvala Bogu, česa pametnega pa tudi ne nauči. Jebi ga. So what do they call you? Quicks, man. Quicks. Not quick enough. Little dog, Kevin. We're the police. We can do whatever the hell we want. Najbolje narejen film, seveda, opa, poleg filma Tekla bo kri, da se razumemo, je policijska drama Kralji ulice. Posneta po zgodbi Jamesa Elroya, ki je napisal tudi odlični L.A. zaupno, kateremu pa kralji ne sežejo do ramen. Ampak igralci so prima, predvsem imajo kaj smiselnega zapovedati, Keanu Reeves res ni Russell Crowe, poleg tega pa se je konkretno zredil.
Le kje je vranec iz mojega malega Idaha? Ostanimo za hip v Koloseju. Ta teden bo tam eksplodiral Iron Man in otvoril poletno sezono. To je film po stripu, film o superjunaku, imejte to v mislih med kupovanjem kart. Potem boste videli vrsto znanih obrazov, ki so igrali že v številnih pomenljivih filmih. No, tu pa odpirajo usta za neumnosti. Res, nisem še gledal. Tako slabo. O, moj panca. Iron Man zgleda, kot da bi bil od Michaela Baya, a ni niti smešen, je pa predolg. Ne, res. Joj, tako sem se veselil tega filma. Prvi del se vleče ko jara kača in niti bum, tresk, bam, ni nič posebnega. Se ne more verjeti, a res? Ha, tuva. Tako sem kot. Pod črto, totalno pozabljivo. Kje je Batman? To je pa res, Batman bo pa vredil. Živel. No, kolik na ni máte? 15 milionů. Tak to budete sedět 15 let. Kar zanimiv film je Na viču. Češka komedija obsluhoval sem angliške krale. Kaj to češko? Obsluhoval sem angliške krale. Jesem. Obsluhoval jesem angliške Keko krale. Je zgodba o spretnem natakarju, ki se spominja svojih spolnih dogodivščin in uspenjanja v predvojni Pragi, dokler ga ne zaprejo zaradi konformizma. Na trenutke prav smešno, erotično in s konkretno vsebino, ki manjka Sari iz Koloseja. Pred projekcijo Ironmana smo šli slučajno, in če rečemo smo, s tem seveda mislimo tu o samega, ki to piše, mimo skupine z Marcelom Štefančičem. Pa ne, da bi vlekli na uho, mi, torej Tuva in njegov Playboy in Men's Health. Ampak Štefančič je rekel nekaj takega. Veste, včasih se je Teja Bivic fajtala za naslove, ki jih studiji niso hoteli dati in kar nekaj teh je bilo pri nas hitov. Danes se večina zadovolji z DVD-jem in pa Divixom, najraje še Divixom. Konec citata. Na kar mu je gospodična iz Koloseja odvrnila, da je treba občinstvo preprosto vzgojiti. Še en konec citata. Kolosej, distributeri, za začetek lahko umaknete Ironmana in razmislite o resnejšem programu. Prav? Iz ljubljanskega studija 137, to je bilo Kinotavžje.